Tekmovanje je za danes končano. Obiskovalci in gledalci počasi zapuščajo prizorišče. Tekmovalci so uničeni. Tule je. Slemen je fajn leto, tudi slemen. Ja, pravni fajn. Tak da sem ga zelo zelo tesno premagal. Ja, to je bilo zelo. Tak te, Grega, Rok. Samo dej, ne moraš še zatekati. Ja, ma dej, če še ne. Bravo. Štjec, odivaj. Dobro, štjec. Fej, če gdje? Ne, izme na to. To je že fajn telo. Ja, pa zelo. Zelo si fajn telo. Aha, računalniška slika še. Računalniška slika. Ja, obeh seri se je prikazala na razslonu in sicer v drugi seri na 8-metrski skakalnici je prvo mesto zasedel zopet Rok. Vse ostalo pa je približno enako kot na tem listu. Tako. Nagrade in diplome se bodo podeljevale kasneje. Neposredni prenos iz Zakopane bomo zaključili še z posnetki skoka vseh tekmovalcev z četrto kamero na našem prizorišču. Počasi prihaja naš predtekmovalec z zelo bliskovito hitrostjo. Se je peljal mimo nas, ostali pa so še na prizorišču. Prihaja naslednji tekmovalec z grozovito hitrostjo. Na malo. In še en tekmovalec. Na mali. Je na štartu, aha. In še nekdo se je pripeljal skoraj v dolino. Skoraj v grabe. Ja. Gremo še enkrat na štart, kjer imamo klemna. Gešpičke. Žal, na spodaj dolini ne čaka nobena tekmovalka. Oziroma oboževalka. Vendar bo vseeno se odločil za skok. Nestrpno pričakujemo njegov nastop. Še vedno nič. Zraven se je pridružil tudi favorit Zakopanov. Zmagovalec obeh tekem za svetovni pokal. Tudi v skupnem seštevku vodi Rok z veliko prednostjo pred ostalimi. In končno smo doživeli tudi padec. In še je zmagovalec, ki skače s palicami. Tako, in pristavljaj. Top. Tako, in tekmovanje je zaključeno. Aha, predsednik olimpijskega komiteja ima še zadnjo sklepno besedo. Tole smo že prej pogledali, tole, kar vidimo, to so barve, ki so zaznamovale prirediteljev. No, zdaj smo pa pozabili, kaj smo hoteli povedati. Zdravna slika pove vse. Tekmovalci so otrujeni in pripravljeni na pico. Ha ha ha.
tiši. Juša, to je hujko ti. Ja se, da. Peti potnik. Rezerva je zadaj v prtljažniku. Tam, kamor spada.